soavtorica in soletnica prvih treh knjig. Izšle so leta 1970, 1975 in 1979. Tako strokovno, jezikoslovno, kakor službeno, ni ostala samo pri tem, čeprav ne enega, ne drugega nikoli ni zares zapustila. Skupaj s češkim strukturalizmom se je razvijala dalje v smeri funkcijskega jezikoslovja in ko se je konec 70-ih let od dela pri slovarju in na inštitutu preselila v njenemu človeškemu bistvu, kljub vsemu bolj prilagajoči se pedagoško-znanstveni slovenistični strokovni prostor na filozofski fakulteti, je seboj prinesla svojo usmerjenost v leksikologijo, ki je doslej kljub novim področjem jezikoslovja, ki jih oblikuje, ni zares zapustila. V teh okvirih sta tudi njeno magistrsko in doktorsko delo. Prvo, Pomen pridevniške besede in njena skladenska zveza iz leta 1977, drugo, Zloženke v slovenskem knjižnem jeziku leta 1983. Zanimivo je, da je v svoji prvi monografiji Slovensko skladensko besedotvorje ob primerih zloženk leta 1988 objavila predelano in problemsko seveda razširjeno temo zadnje. Medtem, ko se je k prvi vrnila šele leta 2000 z delom Slovensko leksikalno pomenoslovje, v katerem je podana na slovenskem doslej najbolj celovito izdelana teorija semantike. Zdi se, da je v luči te primerjave najbolj nazorno viden njen strokovni in raziskovalni razvoj v umestnih 23 letih. Ada Vidovič Muha je poleg tega tudi avtorica nad 100 strokovnih in znanstvenih člankov in razprav. Pomemben je njen prispevek k delu Centra za slovenščino kot drugi oziroma tuji jezik, kot predsednica programa Slovenščina na tujih univerzah, je močno razširila prisotnost slovenistike na univerzah po svetu in sploh k delu oddelka za slovenistiko. Po osamosvojitvi iz oddelka za slovanske jezike in književnosti je bila v študijskih letih 2002-2003 do 2003-2004 njegova prva predstojnica. In ne nazadnje je pomembno tudi dejstvo, da za razvoj slovenističnega in drugega jezikoslovja od leta 1997 skrbi kot glavna urednica za jezikoslovje pri slavistični reviji, katere ustanovitelj je ravno slavistično društvo Slovenije. Med častne člane našega stanovskega društva. Še posebej sem vesela, ker se je to zgodilo, mislim, da o 75-letnici našega slavističnega društva. To se pravi, da praznujemo letos nekako polovično jubilejni čas. Posebej ne se zahvalim tu kolegici Kržišnikovi, za to, da je napisala utemeljitev. Zahvaljujem se seveda upravnemu odboru slavističnega društva in še enkrat vsem kolegom in kolegicam, ki ste to zadevo, ta postopek podprli. Kaj mi pomeni uvrstitev to stanovsko elito, v kateri so imenitna imena mojih učiteljev, tudi njihovih učiteljev in tudi marsikaterega mojega kolega. Upam, da gre za priznanje, ki presega tisti znani stavek, če dolgo živiš in tako dalje. Zato naj čisto na kratko povzamem misel, ki je zapisana v predlogu same utemeljitve. Res je, vse skozi se trudim,
da bi slovenistično jezikoslovje, da bi bilo to jezikoslovje nek ustvarjalen prostor. Zlasti v zadnjem času prihajajo v ta prostor tudi tuji študentje in vsem skupaj, mislim, slovenistom nam je do tega, da bi se ti ljudje, mladi, ki prihajajo k nam, upam, da ne samo zato, da bi občudovali našo lepo geografijo in se učili, ne vem, ekonomije, ampak tudi zato, da bi se naučili jezika, da bi poslušali avtentično besedo o tem jeziku in o nas samih. Ne vem, v kolikšni meri je za ta segment njihovega dela pri nas širši posluh, v kolikšni meri so zato tudi banalne finančne možnosti.